Imam novega prijatelja in še moj mož nima nič proti. No, šalo na stran. Ta moj prijatelj, jaz ga imenujem Slonček Zelenko. Slonček zato, ker ima taki rilec, iz katerega teče voda. Tako, samo en potek in že teče. In ni potrebno naenkrat več nositi vse tiste težke kangle. In vode lahko natočite že prej in celih 50 litrov je drži in potem bo segreta in še rastlinice bodo bolj zadovoljne. Lahko zalivate visoko ali pa čisto nizko. In ko končate, rilček samo pripnete in potem ga odpeljete s seboj na sprehod.